skupina pa se nam bo predstavila s spletom bošnjaških plesov. Pa pokažite, kaj znate! Thank you.
Krasno, ne? Jaz sem občutek, da bi gledal eno star film, ki je bil Fred Astaire pa Ginger Rogers. Veš, kaj so stepe. Ne, to bi lahko naslednjič ena tako točka morate vključiti s tem stepom. A? Super. No, pa kar vabam gospo Izeto Kočič, če je tukaj, ali pa lahko prijedete tudi več, lahko vas prije več, seveda, tudi pa skupaj. Najlepša hvala za obisk. Hvala, odlični ste bili. Hvala lepa.